glavno so tukaj rjave pokarbonatne prsti, rastje so smrajkave bukove gozdove. Zdaj, slišali smo že ena taka zanimiva imena, peku, vejce, nebese. Nasploh se mi zdi, da v teh krajih je ogromno teh ledinskih imen, predvsej zanimivih. No. Imena so dobila po nekih svojih naravnih značilnostih, človeškem delovanju. Nekatera izmed teh imen pa so pač nepojasnjena. Pač poleg teh imen, ki jih je že gospa Erna omenila, mogoče še, ne vem, Hudi konec, Vrtače, Purga, Punger, Tvelke mlake in tako naprej. Dobro, zdaj se pa počasi že bližamo naše prve današnje točke. Tukaj gremo levo. Uspel se bomo na tako imenovan Brinov grič. Na Brinovem griče stoji cerkev iz baročnega obdobja. Pravijo, da je to ena izmed najlepših baročnih cerkva pač v Sloveniji, pri nas. Zdaj, tam boste presodili sami. Gor nas že pričakuje eden izmed dveh frančiškanov, ki sta, tako bom rekel, na rekovajah gor zaposljena, oziroma gor delujeta. Zdaj nas čaka par ovinkov, par srpetin in zdaj pač cerkev je tako lepa, zanimiva, pomembna. Zakaj je pomembna? Nam bo pa, kakor sem že rekel, zaupal, verjetno nas pričaka brat Marjan, tako da vas potem gor kar prepuščam njegovim navodilom, njegove besajde. Tako da gor pa bomo tako enih dobre pol urce.